Naslov razstave je Swarm Entry. In vid k tej razstavi pristopa z raziskovanjem prepleta fizičnega in virtualnega prostora. In to se odvaja na površju in tudi bolj konceptualno, kar se tiče samih del. Po eni strani so v razstavišču sami fizični objekti, 3D tiskani, z določenimi biomorfnimi značilnostmi. Po drugi strani pa tudi tako virtualno okolje, gaming engine, ki ga je umetnik oblikoval, ter merilci, ki merijo različne faktorje, ki se potem nadalje pretvarjajo v in zaznamujejo samo to virtualno okolje. Zdaj, kot gaming engine, obiskovalci z njim direktno ne interagirajo, ta igra nima zares interfejsa, posrednika, s katerim bi lahko to zaznamovali to okolje. Kljub temu pa se spremembe v tem okolju odvijajo na podlagi meritev in meri se na primer gibanje obiskovalcev po razstavnem prostoru in še določeni drugi parametri. Tako da na ta način se fizično okolje in virtualno okolje spajata, prihaja do nekakšnega prevoda, tako da pač ti elementi od fizičnih objektov do samega virtualnega igralniškega okolja oziroma okolje igre nista paralelna svetova oziroma paralelni dimenziji, temveč nekaj, kar je v neposrednem dialogu. Neko izhodično problematiko te razstave predstavlja razmislek pravzaprav, ki izhaja iz ukvarjanja z nekimi problemi interaktivne umetnosti. Gre načeloma za to, da v svojem delu spajam fizična dela z potem virtualnimi prostori, oziroma jih nekako rekontekstualiziram in razširjam s pomočjo teh digitalnih komponent. Konkretno je torej en problem, ki sem ga imel, recimo, ki je vodil v potem nastanek projekta Swarm Entry, je pravzaprav izviral iz te neke, recimo, problematike postavljanja interaktivne umetnosti ali pa umetnosti, ki bazira na igralnih pogonih, torej tehnologiji za razvijanje videoiger v galerijske prostore, kjer nekako je obiskovalec galerije pač postavljen v vlogo nekoga, ki pravzaprav da doživi izkušnjo, nekako čaka v vrsti, nekako potem interaktira v galerijskem prostoru z umetniškim delom, pravzaprav pogosto zelo podoben način, kot bi to počel v nekem domačem okolju, torej z nekimi igralnimi ploščki. In ta interakcija potem posledično ogromnokrat postane tudi zelo nekako performativna, gledalec sebe prepozna kot tega, ki pač tam neposredno upravlja nekega karakterja ali pa pač pušča neko neposredno pač svojo interakcijo. Mene je pa zanimalo recimo ta stik nekako zmehčati oziroma narediti manj evidenten, mogoče manj interaktivn. Zanima me torej mogoče bolj nek vtis, neka sled oziroma vpliv na mestu interaktivnosti. V delu Swarm Entry to pomeni, da pravzaprav neposredne interakcije ni, je pa ta nekako zabrisano, nadomeščena, pravzaprav dela vsebujejo senzorje, merilce količine ogljikovega dioksida v galerijskem prostoru, temperature prostora, potem bližine gledalca do samih objektov, kar posledično vodi v neke spremembe znotraj tega virtualnega okolja. Torej, naslov razstave Swarm Entry in ta roj se vpisuje v razstavo na najbolj neposrednji ravni v virtualnem okolju, torej v tem
okolju, gaming okolju, ki ga umetnik oblikuje, v smislu manjših figur, biomorfnih figur, ki se jih ne da zares prepoznati kot neka obstoječa bitja, vendar, ampak kot temu simulirajo po eni strani estetski videz teh biti, po drugi strani pa tudi način organizacije in gibanja teh biti. In po drugi strani pa tudi roj kot način organizacije in gibanja družbenih biti, kot je lahko tudi človek. In na ta način se preko teh merilcev, v bistvu gibanje človeka, gibanje obiskovalcev v tem razstavnem prostoru, pretvori in vpliva potem na gibanje teh biomorfnih biti v virtualnem okolju. Tako da gibanje, nekaj, kar nam je povsem vsakdanje naravno intuitivno, se abstrahira preko teh, te tehnološke komponente, ki medijira to gibanje in artikulira na ravni samih teh biomorfnih figur, kjer pride to, ta dinamika roja povsem do izraza. Ti roji oziroma jate so pravzaprav tisti glavni reaktivni element razstave, ki se pravzaprav prilagaja na, na neke te parametre fizičnega prostora. Recimo bližina človeka do senzorja se potem rezultira v, v tem, koliko si posamezni akterji stremijo k temu, da se zbližajo, vpliva tudi na njihovo hitrost. V primeru, da se razidejo, po kolikem času se potem ponovno sestavijo. Torej vsi ti, ti zelo kompleksni emergentni parametri roja so torej do neke mere pogojeni z, z bližino gledalca in temperaturo prostora. Gre pa za zelo, pravzaprav za zelo počasno interakcijo. Nekdo, ki v galerijski prostor vstopi, najverjetneje ne bo sposoben sam takoj prepoznati tega vedenja, kar je namensko. In se te spremembe bolj jasno vidijo, recimo, v, če, če med, med otvoritvijo in momentom, ko se recimo nekdo pride razstavo pogledati samostojno. Ravno tukaj se mi zdi, da, da je ta moment, ki sem ga nekako hotel nagovoriti, torej ta logika, da, da je delo z pač svojo virtualno dimenzijo nekako v umetniškem kontekstu oziroma v kontekstu galerijskega prostora pač njemu tudi prilagojeno in ne posnema neke intimne izkušnje, ki bi jo nekdo imel doma, recimo, ko sam igra, na primer, neko video igro. V razstavnem prostoru nam je bilo zelo pomembno tudi na neki estetski ravni pride do kohezije, zaradi tega tudi odločitev, da, da je prostor barvno zaznovan, v smislu barvane so stene in tla in potem tudi sama svetloba kot nekak mediator, no, med samimi objekti in temi barvnimi zaplatami sten, naredi skoraj nekakšen render-like vtis oziroma videz razstave. To je namerno, želeli smo, da v bistvu razstava deluje precej plastična, da ti 3D tiskani objekti, kot tudi sam, sami, v bistvu, samo virtualno okolje na, na ekranih, ni nekaj, kar je zgolj postavljeno v prostor, temveč spojeno s prostorom. Fizični kosi razstave so, so torej 3D natisnjeni, potem posledično postopoma obdelani z pač umetnimi masami, brušenjem, da dosežejo neko to zelo uniformno, uniformen videz in pač postavljeni skupaj, prepleteni z temi televizijskimi oziroma računalniškimi ekrani. Zdaj, to, kar pa gledamo v virtualnem delu razstave, pa pravzaprav temelji na algoritmu oziroma principu Boyds. Gre za nek fenomen iz polja računalniške grafike,
ki tam od 80-ih let dalje se pravzaprav uporablja kot nek, gre za skupek algoritmov oziroma za neko idejo, nek princip, ki definira obnašanje rojev. Torej, ti akterji roja, torej posamezni akterji, po setu nekih precej enostavnih pravil, ki potem v celoti pač diktirajo neko zelo kompleksno vedenje, so potem v primeru moje razstave pač adaptirani v igralni pogon Unreal Engine, torej v bistvu tehnologijo, ki se primarno uporablja za produkcijo videoiger. Te novomedijske razširitve fizičnih del in posege vanje tretiram kot neke vrste tehnoanimizem. Gre za proces, kjer torej s tehnologijo oziroma medijskimi pristopi, ki izvirajo nekako iz domene spektakla, zdaj, če govorimo pač o videoigrah in posebnih učinkih, fizičnim objektom dodajam neke fiktivne kvalitete in lomim njihovo prostorsko in materialno enotnost in jih spreminjam s tem v nekakšne vmesnike. Izraz tehnoanimizem, ki sicer označuje projekcije bioloških lastnosti na tehnologijo, v lastni praksi oziroma rabo tehnologije za vzpostavljanje iluzije živega, zdaj nek zelo jasen primer tega bi recimo bili animatronični dinozauri v zabaviščnih parkih, ali pa projekcije človeške podobe na robota, ki pač dobi obraz, telo. V lastni praksi razumem mogoče malo širše, torej kot performativno rabo novomedijske tehnologije za interveniranje v branje fizičnih objektov in tudi obratno, torej vpliv, ki ga fizični objekt potem pusti nekako na virtualni del. Gre torej za neko gesto predvsem medijskega vrinjanja in zasičenja kosov, še zmeraj vezanih v neki meri na neke probleme in ambicije, ki izvirajo že iz časa modernizma, torej neko preseganje materialnega z materialnim samim. V tem primeru pa je pač dodana še ta zelo evidentna gesta neke novomedijske oživitve. In na ta način potem dela tudi ne razumem kot primarno pripadajočega nekemu novomedijskemu diskurzu, ki bi se osredotočal samo na torej nek diskurz okrog same tehnologije, ampak me predvsem zanima ta relacija med fizičnim in novomedijskim oziroma med temi kosi, ki so kiparski in okoljem oziroma tem simuliranim ekosistemom, ki je virtualni. Zanimalo me je to logiko mogoče poudariti tudi s tem, da fizični kosi pravzaprav izpadajo zelo plastično, zelo homogeno, so neteksturirani, torej brušeni v nek homogen, enobarvni finiš. Posledično izpadajo recimo plastično, mogoče na fotodokumentaciji razstave tudi digitalno, medtem ko samo simulirano okolje pa pravzaprav teži k precejšnji meri realizma oziroma fotorealizma, deluje zelo organsko in pravzaprav pojavi oziroma vso to neko emergentno simulirano življenje znotraj okolja deluje precej organsko oziroma okolje stremi k temu, da bi vzpostavila nek precej organski feeling. Fascinacija s tehnološkim je po eni strani, sam jo razumem v povezavi z sodobnim vsakdanom. Smo neposredno vključeni v različne tehnološke infrastrukture, od socialnih medijev, internet je zdaj res ni več novost, ampak je res tkivo vsakdana, skozi katerega živimo. In po eni strani gre za refleksijo te življenjske realnosti, po drugi strani pa tudi še posebej za to generacijo umetnikov se mi zdi, da prispeva to, da
so odraščali v bistvu skozi razvoj teh medijev. Naprimer, na primeru videove razstave sam gaming engine oziroma računalniške igre so nekaj, kar so že masovni produkt in v bistvu niso več neka niš stvar, ampak nekaj ja, kot popularni masovni fenomen. Posledično se je pustilo nek pečat na kolektivno zavednost, še posebej za mlajše generacije, ki so skozi to odraščale.